Dobro večer, v studiu 5 nocoj o velikih potencialih pomurske regije, o dobrih in slabih straneh oziroma poteh, plateh tako imenovanega pomurskega zakona, gospodarski in socialni sliki Prekmurja ter seveda tudi njegovih velikih geotermalnih potencialih. Z nami bo v studiu izkušen politik. In sicer univerzitetni diplomiran inžener gradbeništva, ki svojo politično kariero gradi v lokalnem okolju. Gregor Virant ga je sicer povabil v visoko politiko, a ga je zavrnil, češ, da se ne more izneveriti občanom. No, le kako bi se jim lahko, ko pa je bil trikrat izvoljen, kar gladko. In sicer za prvega moža mestne občine Murska Sobota. Dobro večer, gospod Anton Štihec. Dobro večer. Vi ste dobili vabilo Gregorja Viranta, ste zdaj član sveta stranke, torej državljanske liste za to nesrečno, kadrovsko nesrečno, ne, ministrstvo za infrastrukturo in prostor. Zakaj vam to ni predstavljalo ene logične posledice enega napredovanja v politični karieri? Res je, jaz sem tudi že nekoč bil v vladi v senci, pokrival tudi to področje, o katerem ste pravkar govorili. Moram tako povedati, bil sem za župana izvoljen zdaj že trikrat in v našem okolju se pričakujejo, oziroma sedaj so ravno v začetni fazi določeni projekti, na katere smo se kot občina pripravljali že dolgo časa, tudi država seveda, in ne bi želel, da bi v tem času seveda zapustil občino in šel pač na višji položaj, kar se tiče politike, recimo na kakšno mesto ministrovanja ali pa na nivo državnega sekretarja. Zato seveda takrat tistemu povabilo sem se odrekel, ravno iz tega razloga. Pač trenutno je lokalno področje tisto, na katerem bi rad delal. Zdaj Janša, vaš bivši predsednik, bili ste v SDS-u, očita vaši stranki, torej začetek politične krize, tako imenovano virantovanje, ne, ki še ni v slovarju slovenskega knjižnega jezika. Mogoče kdaj bo, ne vemo. Ampak zdaj tudi znotraj vaše stranke je nekaj težav. Doktor Janez Šuštaršič, kaj se bo zgodilo z njim? Odhaja kot podpredsednik stranke in verjetno tudi iz stranke same. Res je. Doktor Šuštaršič je odstopil kot podpredsednik stranke in tudi pred dnevi je stopil kot član stranke državljanske liste. Meni je žal, da je do tega prišlo, razumem pa povsem njegovo odločitev. Dejstvo je, da tudi znotraj državljanske liste, tudi v svetu stranke ni 100% enotnosti. Ne nazadnje smo demokratična stranka in pač vsak pove svoje mnenje. In so določene različna gledanja na določene poteze. Tudi poteze predsednika dr. Gregorja Viranta. Seveda pa prevlada seveda na koncu odločitev, ki gre v smeri, kaj je boljše za državo, kaj je boljše za trenutno stanje v državi. Ampak okay, kakšna stranka ste vi, če ne prej ste tako dolgo kolebali, torej vaša stranka ali v koalicijo takrat po volitvah konec leta 2011 z Jankovičem, potem pa ne gremo z Janšo, potem Janšo zapustite, pa ste na nek način posredno z Jankovičem. Kaj daje to v resnosti stranka, ki bo v strogi sredini, ne, ki bo presegala delitve na naše in vaše, zdaj ima znotraj težave, pa tudi čez noč menja usmeritev? Ravno to sem povedal, ne, da znotraj stranke ni enotnega mnenja o tem, da so vse poteze bile ja, ampak, ok. Če lahko vprašam, kako ste potem demokratična stranka? Ko ste lahko, kako lahko demokratična stranka? Ker potem takem je torej gospod Virant uveljavil svoje interese oziroma njegova struja, če obstaja. Ne vem, kaj. To ja, ampak ni bilo 100% izglasovano predlogi recimo predsednika. To pomeni, da so tudi drugačna razmišljanja znotraj stranke. To pomeni, da ima vsak pravico povedati tudi na svetu stranke svoje mnenje in zaradi tega ni maltene izločeni stranke. V tem smislu je stranka absolutno demokratična. Namreč stranka državljanska lista ima zelo velik potencial. Predvsem imamo zelo mnogo ljudi, ki so strokovnjaki na svojih področjih. Imamo dober strokovni svet. Na različnih področjih so se vključili ljudje, ki nimajo nič s politiko klasično, ampak tudi niso člani recimo stranke državljanske liste, pa delujejo v strokovnem svetu te stranke, torej velik potencial je. In tudi znotraj strokovni svetu niso enotna mnenja. Recimo en odbor zagovarja takšno stališče, drug odbor drugače, na koncu pa seveda odločitev sprejme sam vrh stranke in pa odločitev potem zagovarjajo naši poslanci, ki so v državnem zboru. Se vam kaj kavca po SDS-u?
Ne, nekovce sem imel po SDS-u, jaz sem bil dolgo časa član stranke SDS, sem se samovoljno takrat prijavil, takrat so me vabili v stranko tudi različne druge stranke, sem tudi samovoljno odšel iz te stranke, brez slabe vesti, ker nič slabega tudi nisem naredil in sem takrat, ko sem izstopil stranke, tudi napisal, da ne želim prati nobenega umazanega perila in to tudi v tem času nisem počel. So pa nekateri drugi člani te stranke, predvsem z lokalnega okolja, prali umazano perilo, predvsem moje umazano perilo, ki pa dejansko ni bilo umazano. Ok, zdaj smo mi, na začetku sem omenil, torej zakon o razvojni podpori Pomurju, kot se pravilno imenuje, imenujemo ga tako imenovani Pomurski zakon. Zdaj v tej blagajni je približno 30 milijonov evrov še, velja za obdobje 2010-2015, pred kratkim v marcu sta bila izdana dva razpisa, eden za mlade, drugi za spodbujanje investicij. Pa me zanima zdaj tudi v navezavi s zgodbo z nesrečnim državnim sekretarjem Horvatom in vsem, kar se je dogajalo, kje vi vidite v praksi koristi tega zakona, ali je denar vsaj na pol vržen v stran? Ker nekih makroekonomskih kazalnikov pravih ni. Res je. Zakon o državni podpori Pomurja je bil potreben zaradi tega, ker je pač takrat naša regija bila v situaciji, kot je bila preko okrog 22% brezposelnosti. Takrat se je zgodila tudi zadeva okrog tovarne Mura, preko 3300 ljudi ostalo brez službe in podobne zadeve. No in takrat je takratna vlada, ne, levo usmerjena vlada drugače reševala kot sedaj, čeprav je tudi ta vlada bolj levo usmerjala, recimo na primeru Cimosa. Ne. Takrat se je država odločila, ne bomo več pomagali tovarni Mura in je se strinjala s tem, da so ljudje ostali brez službe. No in to za neko regijo pomeni zelo velik šok. Praktično vsako četrto gospodinstvo v regiji je tako drugače bilo povezano s tovarno Mura in tukaj bi morala država seveda takrat imeti malo drugačen odnos. Tako kot ga recimo sedaj želijo, zelo ga kaže ta vlada do recimo Cimosa, ker daje 35 milijonske poroštva in podobno za reševanje firme, ki ima, ne vem, 300 in več milijonov dolga okrog. No in takrat se je pač vlada odločila, da ne in takoj za tistim dogajanjem okrog tovarne Mura se je dogodil ta zakon o razvojni pomoči Pomurja in dogodil se je tudi takratni državni sekretar Andrej Horvat, ki je o vas nima najboljšega mnenja, to, kar sem lahko slišal, kar se z drugimi po telefonu pogovarja. Obratno je tudi enako, ne? Tako jaz tudi v njem nimam ravno najboljšega mnenja, namreč če je bil... Ne delite verjetno tako sočnih komentarjev, kot jih je on na vaš račun v tistih pogovorih. To pa ne. Glejte, tudi če se ne strinjamo, kdaj je potreba seveda ohraniti nek odnos, tako kot si vzgojen. Verjetno so starši vzgojili, tudi za sebe lahko trdim, da so me vzgojili dobro in takšnih sočnih izrazov, kot je takrat on uporabljal za mene, seveda jaz nikoli nisem vračal. Ampak on je bil na funkciji državnega sekretarja, ki je bil zadolžen za pomoč, praktično za način, kako deliti ta razvojni denar regiji, pa se je zgodilo marsikaj čudnega, stranpoti in podobne zadeve, ampak to se da raziskujejo in ugotavljajo ustrezne organi. Dejstvo pa je, da se je zaradi tega in takšnega načina potem celotni regiji in celotnemu zakonu dala ena črna pika, da ni to ravno pravi način, kako zadeve reševati. Jaz pravim, zakon je bil takrat potreben, marsikatero gospodarska družba v regiji je rabila denar, razvojni denar, nekateri so ga tudi dobili. Seveda, predtem je pa bilo marsikaj po stran po teh tudi prekanalizirano tam, kamor ne bi smelo biti. Ok, ampak gledajte, gospod Štihec, ne, a je uspeh, ko 3 leta skoraj da se izvaja ta zakon, oziroma dobri 2 leti, ne, da imate za 2% nižjo brezposelnost, kot ste jo imeli tam v letu 2009, ko se je potopila Mura? Ja, delno uspeh je, ampak generalno gledano jaz ocenujem, da ta... Vi ste bili tudi že na 14% brezposelnosti, ne? Tako. Vi imate recimo danes, danes ste med najslabšimi občinami, v bistvu v Pomurju še slabše še Kuzma, s 25% brezposelnostjo, pa Hodoš, če pa gledava mestne občine primerjalno, ne moreva jih čist primerjati, tu je 14%, Kranj pa celo 11%. Torej, nekaj je hudo narobe in verjetno tih 30 milijonov ne bo dovolj, razen če pridejo. Ne vem, šejki, kaj pravite. Se strinjam z vami, ampak gledajte, pri nas recimo konkretno mestne občine Murska Sobota imamo okrog 35% vseh delovnih mest v celotni regiji.
Zdaj, dobite pri nas, pa koliko razvojnega denarja, operativnega programa? Če se pri nas kaj zalome, se to zelo seveda pozna. In kot se je zgodila Mura, torej se je takrat pri enem velikem, največjem gigantu zalomilo in takrat brez adekvatne pomoči seveda države. Jaz sem imel takrat občutek, da država noče pomagati ravno zato, da je odzadaj bil scenarij, da se pripravi ta zakon in določi nekoga, ki bo potem ta sredstva za razvojno pomoč delil in to se je potem tudi zgodilo, ampak tako kot se je zgodilo, ni bilo ok. Torej, zdaj, da sva konkretna. Vi torej mislite, da takrat spremljal sem to, se pravi, prvi dan je bil tam Kuntarič kot predstavnik lastnikov, potem drugi dan tudi premier Borut Pahor, ki so ga potem seveda takrat delavci izžvižgali v stavke. Tudi minister Lahovnik. Tudi Matej Lahovnik, tako. Ampak, torej pravite, da je takrat na pogovore Pahor prišel s figo v žepu in je vedel, da bo torej vlada pripravila predlog zakona, ki bo v državnem zboru sprejet, Horvat pa bo potem po domače delil sredstva. To je moje osebno mnenje. Ocenjujem, da je to v ozadju že bilo, se je vedelo za to, da bo na ta način. Vse to ni nič narobe, če bi potem se zakon začel dobro sprovajati in bi gospodarske družbe do tega denarja, prepotrebnega denarja tudi prišlo, torej, da bi dobili ta denar. Pa ga niso vsi dobili, ne? Nekateri so ga dobili, nekateri po vezah, drugi ne. Ampak ta 2-odstotno znižanje stopnje brezposelnosti je premalo. Premalo dober rezultat za ves ta denar, ki je bil predviden za to regijo. Torej, določeni pozitivni rezultati so, predvsem, da so firme dobile svež denar, da so lahko izvajale. Ni pa dobro bil kot tak zakon zastavljen, ker je omogočal razno razne stranpoti, recimo primer. Neka družba, ki deluje v Sloveniji, je relativno ugodna, je lahko pri nas ustanovila pač podružnico ali firmo in dobila ta denar. 5 let je potem ta denar morala uporabljati za nakup strojev in podobno in proizvodnje in vprašanje, če so ustrezni organi potem tudi kontrolirali, ali je ta denar prišel za tiste namene, zakaj je bil dan, ker smo tudi slišali primere, recimo, da je nekdo dobil denar, da si je kupil stružnico, potem stružnico je pa pripeljal iz sosednjega objekta in ko je prišla komisija, je stružnico videla, odkljukala, denar je bil ustrezno porabljen in podobno, kasneje pa stružnica seveda bila odpeljana nazaj. Torej tudi take čudne zadeve so se dogajale, kar pa seveda ni dobro. Vprašanje, če bo po 5 letih, če bodo še te firme res pri nas ostale s temi svojimi podružnicami, in seveda izvajale programe, zaposlovale domače ljudi, ali pa bodo spet odšle nazaj v svoje regije. Vi ste bili takrat v potopu Mure zelo aktivni, ne? Jasno je, da župan ne ustvarja novih delovnih mest, ustvarja pogoje, posredno, koliko mu tako dopušča država na eni strani kot teritorijalna oblast in pa seveda pozitivna zakonodaja, ne? Kaj boste naredili oziroma kaj lahko naredite, koliko ste vključeni v pogovore? Mojca Lukančič, solastnica Aha Mure, je napovedala, da tja do junija bodo v bistvu odpustili približno 300 ljudi, da pa imajo neka naročila za pol leta. Res je, ne, če ste zasledili, jaz sem takrat, ko smo izvedeli, ne, da je malo problem za zagotavljanje plače v Muri, aha, sem javno preko medijev pozval predsednico vlade in pa tudi gospodarskega ministra z recimo podobnim tekstom, kot sedaj povem, torej, da se z enako mero tankočutnosti, kot so se vlada lotila reševanja Cimosa z 35-milijonskim poroštvom in podobno, lotijo tudi našega regijskega giganta, tako kot Cimos je regijski gigant, v tisti regiji je tudi Mura Aha regijski gigant v gospodarskem smislu v naši regiji, pa verjetno še v drugih regijah so še kakšne takšne firme. In za takšne gigante mora država imeti pač neke scenarije in tankočutno pristopiti k tej zadevi. Ker je pa država že pomagala tovarni Mura, takrat, ko je šla stečaj in ko je prišla nova lastnica oziroma investitorka, gospa Lukančič, ker je bil nek denar teh gospej tudi. Subvencije, ki se bodo verjetno morali vračati, okoli 60 evrov na odpuščenega delavca celo. Tako, pa takrat je tudi določeno nepremičnino, se pravi, gospa Lukančičeva kupila, dobila tudi določene nepovratna sredstva z določenimi obveznostmi, ki jih ima. Torej je pogodba med državo in pa sedanjo lastnico in moj apel je bil, da če je država že takrat z novo lastnico sklenila nek dogovor, da je potem partner v tem projektu, ne mora zdaj pustiti investitorko samo, brez da bi tudi se bolj podrobno pozanimala. In tisto, kar jaz vem, oziroma kar sem dobil informacije, je, da je gospa Lukančič želela najeti kredite, likvidnostne, premostitvene kredite, za tovarno Mura v višini 2,2 milijona evrov, pa od državnih bank recimo ni dobila pozitivnega odgovora, da bi ta kredit lahko dobila,
kljub temu, da bi zastavila ustrezno višino garancije v nepremičnini in v drugih zadevah, v naročilih in podobno. Torej je imela odzadaj garancije, ni pa dobila kredita. Kaj lahko naredi občina? Samo to še povem. Na drugi strani pa država da poroštvo za 35 milijonov evrov tudi za en velik gigant. Torej tu je treba imeti malo... O Cimosu govorijo. Cimosu govorijo, ampak nisem proti temu, da da. Torej v končni fazi ja, tu treba seveda upoštevati, če ali se lahko država vključi na takšen način, da pomoč neki gospodarski družbi skladno z evropsko zakonodajo. Torej tu še morajo dobiti seveda potrdila za Evropske komisije. Gledajte, občina kot taka seveda ne more ustvarjati delovnega mesta v nekem gospodarskem subjektu. Gospodarski subjekt ima svoje lastnike, ima svojo upravo, oni so odgovorni, vodstvo podjetja, oni so odgovorni za razvoj tega podjetja. Občina lahko samo ustvari pogoje, da je njim lažje, da lahko seveda prosperirajo in nadaljuje svoje delo. Mi smo recimo v preteklih letih kar precej let vlagali recimo v komunalno opremljanje con, in v eno od takšnih con, ki je največja v naši regiji, smo ravno v tistem času, ko je v tovarni Mura ostalo 3300 ljudi brez službe, uspeli pridobiti v našo sredino recimo investitore, kot je Wolford, ki je kupil tista zemljišča, zaposlil toliko in toliko ljudi, nekaj sto jih sedaj že zaposluje, potem druga firma, Wolford, ki je ravno tudi v tistem času prišla, obe firmi že želita nadgraditi svoje kapacitete za delo, sta tudi dobili nekaj sredstva iz zakona o razvojni pomoči Pomurje. To je dobro naložen denar iz tega zakona. Dober primer, dobra praksa, za razliku od nekaterih slabih. In mislim, da leta 2011 te dve obe firmi bile proglašene kot najboljši, ne firme, ampak njihova investicija kot najboljša tuja investicija v Sloveniji in hvala Bogu sta obe bili v naši coni. Če mi ne bi imeli komunalno opremljene cone, se z njimi dogovorili v teh zadevah, potem tudi teh investitorjev v našo sredino ne bi bilo. Torej, direktan odgovor vam, občina lahko le ustvarja pogoje, da lahko gospodarstvo seveda zažene. Morala pa bo tudi država kot teritorijalna oblast seveda. Zdaj sem malo se poigral s podatki in pogledal, ne? Zadnji podatki statističnega urada za leto, mislim, da 2011, neto uporabljiv produkt, kar je pomemben pokazatelj, v vaši pomorski regiji 8700 evrov, v Podravski 9300, v srednji Sloveniji pa okoli 11000, ne? Da vstopni oziroma indeks v razvitosti napram poprečju EU oziroma Slovenije ne govoriva. Kje vi vidite neko celostno rešitev za Pomurje v smislu prestrukturiranja gospodarstva in verjetno eden tistih svetilnikov je ravno v tej coni, kjer imate, prej ste mi povedali, je okoli 7 hektarjev prostih zemljišč. Ja, okrog 28 hektarjev, ki je v občinski lasti, je praktično 22 hektarjev že prodani, so že neki investitori, v preteklih letih mnogo denarja vloženo v komunalno opremljanje, torej ready to go cone, pravi, da investitor samo pride, pa lahko začne graditi. Še tistih sedem, malo manj kot 7 hektarjev je na voljo. In to je največja cona v celotni regiji. Vprašanje je bilo, kje vidim jaz potencial. Gledajte, čeprav je regija Pomurje med najmanj razvitimi regiji, po različnih kazateljih, kot enega ste tudi vi povedali, recimo po drugi strani je pa med najbogatejšimi regijami po naravnih resursih. V naši regiji imamo dobro pridelovalno zemljo, ravnica, imamo dobre družbe gospodarske, ki delajo v tej branži, torej poljedelstvo, agroživljstvo in podobne zadeve. Panvita recimo. Imamo naravne resurse, kot je recimo pitno vodo, imamo velike rezerve pitne vode med največjimi v državi, imamo rezerve geotermalne energije, ki smo v preteklosti mi v našo občini kar precej izkoriščali in želimo še znatno bolj. Celotni severovzhodni del Slovenije pa ima preko 60% vseh kapacitet geotermalne energije in je to alternativni vir in pa okolju prijazen. Imamo potem tudi nekatere druge vire. Premog so odkrili na Goričkem, tam bližini Lendave, tudi plin in podobne zadeve. Torej, po enih zadevah imamo seveda neokrnjeno naravo, prijazne ljudi in podobno. Pa hočem povedati, pored nekih resursih smo zelo bogati, ampak mi te resurse ne vemo povezati v neko celoto. Pa en primer povem. Mi že nekaj časa državi razlagamo, imamo zemljišča, ki so v državni lasti, imamo potencijal geotermije, imamo dobre gospodarske družbe, ki znajo delati poljedelstvo, agroživljstvo in podobne zadeve. Mi bi lahko na teh državnih zemljiščih postavili rastlinjake, te rastlinjake ogrevali z geotermalno energijo,
Imamo družbe, ki bi to seveda lahko upravljali ali pa tudi potencijalne investitorje. V teh rastlinjakih bi lahko proizvajali bodi si povrtnine, bodi si tudi kakšne rastline, ki bi služile recimo v farmacevtski industriji, ki bi večjo dodano vrednost dajale pri svojih produktih in bi to lahko razvijali. Kaj rabimo? Rabimo samo soglasje države, da ta zemljišča ni nujno, da jih prenese na občino vlast, ampak da dovoli, da spremeni namembnost, ker gre za intenzivno kmetijsko proizvodnjo, tu ne gre za zidanje nekih hiš, objektov, stanovanjskih blokov, ampak za intenzivno kmetijsko proizvodnjo, ampak se tudi za to rabiš, da je zemljišče v nekem delu vsaj stolbno. Zdaj, jaz ne vidim velikih težav, glede da je vaš rojak iz Pomurske ravnice minister za kmetijstvo in okolje. Jaz tudi ne vidim tega problema, čeprav njegovo veliko zalaganje je seveda usmerjeno v varovanje kmetijskih zemljišč zaradi proizvodnje hrane, ker tukaj seveda moramo skrbeti kot država, to je nacionalni interes, s tem se absolutno strinjam. Ampak ti lahko kmetijsko zemljišče, tudi če spremeniš namembnost tega zemljišča, zato ker lahko potem gor postaviš nek objekt, ki pa služi intenzivni kmetijski proizvodnji, kot sem prej povedal. Torej, ti lahko ti na ta način pomagaš. Ste se pogovarjali žiteljem o tem? Smo se pogovarjali v tej smeri in upam, da bo seveda to tudi razumel. Torej, ne gre za to, da bi se zmanjševala kmetijska zemljišča, ampak da se kmetijska zemljišča, tudi če se spremeni njihova namembnost, vendar namembnost za intenzivno kmetijsko proizvodnje. Kje vidite rezerve v skupini Panvita, ki zdaj leta 2009 je zaposlovala, mislim, da 664, 665 ljudi, zdaj jih je nekje v celotni skupini 595. Je Panvita, ko zdaj gospodarska družba, en model, lahko rečem, za celotno regijo, okoli katerega bi se lahko zdaj navezovalo vse, seveda na transparenten način, ne nazadnje, tudi zaradi samega lastništva. Pa mogoče, če vam je znana izjava, ki je mogoče lahko tudi malce žaljiva, prebral sem jo od gospoda Petra Polaniča, ki je predsednik uprave Panvite, namreč je dejal, da so tuji delavci bolj fleksibilni, ker ti Panvita ima precej tujih delavcev, v preteklosti je imela Romune, zdaj pa po mojih informacijah tudi Mađare. Ne več samo slovenske delovne sile. Glejte, skupina Panvita je eden dober primer dobre gospodarske družbe, dobrega menedžmenta in prave usmeritve na področju, recimo, na katerem oni delajo. To so pa, se pravi, tudi živilsko predelovalna industrija in pa poljedelstvo, apsolutno. Oni so v zadnjih letih naredili zelo velik korak v pozitivno smer in okrog tega večjega giganta, lahko že rečem na tem področju iz našega okolja, bi se morali seveda z njimi povezovati tudi manjši kmetje, ampak ne mislim zdaj to vsakega posameznika, ki ima 10 arov zemljišča, ampak taki, ki imajo po nekaj 10 ali nekaj 100 hektarjev. In kolikor vem, Panvita ravno v tej smislu tudi deluje. Se pravi, daje možnost kmetom, tistim manjšem, da bodi si za njih gojijo živino, bodi si, da pri njih kupijo, bom pravo, semena in gojijo potem polščine in podobne zadeve in imajo pri njih kot subjekta, ki odkupuje potem ta produkt. Torej, da ne delajo vse sami na svojih zemljiščih, ki imajo nekaj vlasti, nekaj pa seveda v najemu od države. In to je dober primer. Nekoč je to bilo zadružništvo, ampak to je lahko seveda tudi drugače imenovano. Če imaš ti enega večjega subjekta gospodarskega v neki branži, ki ima znanje, ki ve, ki tudi odpira trge, ki tudi svojimi produkti prodira na trge, veste, da je Panvita tudi uspešna z svojimi produkti, kot so v mesni predelavi in podobno. Recimo dobre produkte imajo ave in podobne zadeve. Ok, zdaj moramo nehati s produkti, ker drugače bomo Panviti morali staviti račun. Tako, ma hočem povedati, da oni imajo znanje, imajo to vertikalo, treba čim več teh, na nižjem nivoju teh kmetov njim povezati, da tudi skupaj z njimi plasirajo lahko te svoje produkte na tržišče, tudi preko njih, če hočete, sami pa imajo s tem zagotovljeno in delo, in eksistenco, in ne vem, kaj še vse, mnogo ljudi ima na ta način lahko eksistenco, tudi od zemlje. Absolutno. Zdaj, hvala za enkrat, mi dva se vrneva po oglasih, ko se bova dotaknila tudi občine, njenih projektov in kaj lahko predvsem občina naredi z nekimi pozitivnimi praksami. Dame in gospodje, vi si boste ogledali torej ekonomsko propagando, potem pa v drugem delu pogovora več o projektih mestne občine, njene zadolženosti in proračunu.